Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o pomlajevanju kože. Lejte, sonce je, pomlad, poletje, skoraj da se je kar prelevilo v poletje in logično se razgalimo in se pokaže tudi naša koža. In tudi sonce na mnoge pač vpliva tako, da dobijo neke fleke, lise in tako naprej. In mnogi se sonca bojijo, ker imajo prepričanje, da sonce stara. No, jaz sem prepričana, da sončna energija pomlajuje, ne stara in da starajo predvsem umetne kreme. Zato pač sama uporabljam naravne zadeve, ja, vse naravno za kožo in predvsem, ja, manj je več za kožo. V nedeljo sem vzela v roke knjigo Prehod vračev, pač to knjigo počasi berem, ulegla sem se na sonček, jo brala. In v glavnem prišla sem ravno do pomlajevanja. In mogoče bo tudi vas to zanimalo. V glavnem, kaj naredite, če želite svoj obraz pomladiti? Glejte, prvo je treba aktivirati roke na ta način. In potem jih usmerite takole pri bradi navzgor in 6 do 7krat potegnete kar na grobo, zato da v bistvu aktivirate pretok energije preko vaše kože. To je prva zadeva. Tukaj noter v tej knjigi piše: vsa naša čustva puščajo sledove na obrazu precej bolj kot na kakih drugih delih telesa. No in naslednja zadeva, kaj je treba narediti, aktivirati energijo, se pravi prav vitalno energijo in na ta način, da damo roko na ta način. In tukaj žagamo 6 do 7krat, se pravi tik, mislim, med ustnico in med nosom. In potem 6 do 7krat podrgnemo po bradi in s tem pa aktiviramo prenos na, je povezan s konico jezika. V glavnem in ta točka vpliva na intuicijo in deluje na srčno energijo, se pravi na to povezavo. Jaz je to razumem na ta način, da se v bistvu s tem poveča povezava med srčno čakro in kronsko čakro in čakro in v bistvu steče skozi nas zdravilna bela svetloba. Ta zdravilna bela svetloba pa tako ali tako pomlajuje. No, tako da to je zdaj na energijskem nivoju, kaj je za narediti za lepo kožo. Še malo pa bo zdajle cvetel rman. Vsak čas bo cvetela lakota in potem si boste pripravili svoj macerat. Zdaj to je moj še od lanskega leta. V glavnem prelijete, kar stebla tudi narežete pa cvetove in date v kozarec, prelijete z olivnim oljem in postavite za 3 tedne na sonce. In na ta način boste naredili svoj pripravek za odstranjevanje ličil in predvsem svoj pripravek proti flekasti koži. To je iz stare knjige Zeliščarice Seke iz Srbije. Sem to pobrala, ta recept. Opisala sem ga v knjigi, ko ima življenje žur. V glavnem, kako pripravite svoje zvarke za lepo kožo. V glavnem, to je ena stvar, ki sigurno deluje. Jaz sem nekoč imela tako fleke od sonca. Vam povem, da jih nimam več. Enostavno so zginili. Zdaj pa kaj pa uporabljam? Potem se pravi, to je olje, s katerim tudi make-up odstranim. Potem pa tisto, kar dam na kožo, je pa vedno aloja vera gel. To lahko dobite pri meni na spletni strani. Spet noter je šentjanževka, noter je 10 različnih zelišč. Notri je tudi ognjič. V glavnem in je to za obnovo kože. Se pravi za celi kožo, regeneracijo kože poveča, tako da v glavnem to vam res priporočam. Ne nazadnje je proti opeklinam, proti prhljaju, proti vnetim ušesom, pač jaz to nosim skoraj da v svoji torbici, praske, odrgnine, piki žuželk, praktično za vse. No, potem pa 2 kremi, ki jih pa uporabljam. Jaz ne uporabljam, ne vem, tonikov in tako naprej, ampak tonik je v bistvu zame tole. Potem pa uporabljam gel za ta predel pod očmi, to se po kapljicah uporablja, se pravi eye gel. To je v bistvu naravno, ekološko
s certifikatom, v glavnem samo ta del, da tle noter dam na ta predel pikico, tega se zelo malo porabi, ker ga pač ne ješ. In uporabljam pomlajevalno kremo, ta krema ima pa noter vitamine, ki delujejo na obnovo kože. V glavnem, to dobite pri meni. V glavnem, ta kozmetika Nutrients je, ima ekološki certifikat. Vam povem, da se nisem poglobila v samo kozmetiko, ampak uporabljam jo pa in mi je res dobra. No, zdaj to je tisto, kar dam na kožo. Ne, ker veste, da lahko kupite v lekarnah ali pa recimo v drogerijah zelo drage kreme in lahko date za kozmetiko juhu denarja. V kar pa verjamem, je pa tisto, da naša koža v bistvu mora biti nahranjena od znotraj. Ker če mi nahranimo kožo od znotraj, se to pozna na naši koži. Seveda, ne, mnogi pijejo kolagena, ne, ker rečejo, jaz rabim nekaj za kožo, ampak moramo razumeti, da osnovna zadeva, ki deluje na naš kolagen, je C-vitamin. C-vitamina mi potrebujemo vse 1000 mg na dan, oziroma potrebujemo druge antioksidante in ti antioksidanti je lahko karotenoid, to je v bistvu najmočnejša zadeva za kožo. Na dan vzamete 2 do 3, v glavnem to je koncentrat korenja, paprike, paradižnika, jagodičja in je topen tako v vodi kot v maščobi. In je močnejši od C-vitamina in je močnejši od E-vitamina. No, lahko pa uporabljate E-vitamin pa date kapsulo čez pol, jo zmešate z aloe vero gelom in naredite masko za čez noč, za obnovo, tudi za pomlajevanje. Vam povem, da imam stranke, ki so dejansko probale to in rečejo, a veš, da deluje. Ne nazadnje, ne vem, jaz zdaj spet iz svojih izkušenj govorim, pa mogoče nekdo reče, ja, delaš reklamo za sebe. Ja, ampak v to sem res prepričana. Če ne bi tega uporabljala, vam tega ne bi govorila. Moje načelo je, da kar je dobro, dovolj dobro za mene, je dovolj dobro za vas. In če jaz tega ne bi pojedla, dala na kožo, pač ne morem o tem govoriti. Pač ne morem. Če je nekaj dobro za mene, za mojo družino, je dobro za vas. Ja, in zato o tem pač govorim, ker jaz sama to uporabljam. No in v glavnem, E-vitamin je pa vitamin, ki deluje tudi proti starostnim pegam. Recimo, dobro, jaz sem vam že pokazala, tukaj imam dve starostni pegi, ki sta nastali pred 4 leti. V glavnem sta močno zbledeli, predvsem sem pa zadovoljna, ker mi nove niso nastale, nikjer. Tako da, kaj narediti v tem primeru, če imate starostne pege? Dajte si tale zvarek narediti iz lakote parmana, in dajte skupaj z aloe vero gelom ta del masirati, kjer imate starostne pege. Naslednja stvar, kar lahko naredite, če imate pa recimo veliko pegic ali pa recimo, da se pigment nepravilno skladišči v neke fleke, v tem primeru morate nehati uporabljati vse, kar ima kemikalije vse noter. Kreme za sončenje za vas dejansko odpadejo, dajte si zdajle pripraviti orehovo olje. To pa v bistvu, kako to naredite, enostavno zelene orehe naberete in jih spet namočite v olivno olje. Dobro, res je, jaz tega sama nisem še delala, ampak orehovo olje je odlično za porjavitev in če imate flekasto kožo, dejansko vaše telo zavrača vse, kar je umetno. Leta nazaj, pa vem, da sem o tem že v enem videu govorila, so bili razni preparati za porjavitev, za hitrejšo porjavitev. Zdaj jaz upam, da ne kršim nekih zakonov, ampak v glavnem nekoč je bilo pač bravnemona, nekaj taga je bilo, pač za porjavitev. In ena moja stranka je postala pač cela flekasta, takole dole je imela cel flek, takole, celo črto. Ko je šla po tistih tabletah na sonce, enostavno njen pigment je odreagiral. S tem, da ona javno nastopa in, a veste, pa le skrivala to s pudrom in res ni bilo. Jaz sem ji takrat dala karotenoid in dejansko na podlagi karotenoida je stvar zginila. Zdaj pa se vprašate, a je to mazala s karotenoidom? Ne. Karotenoid se uživa, to so kapsule
in potem vplivajo na to, da se pigment normalno razporedi. Tako da v glavnem, karotenoid sam po sebi, recimo tudi korenček vam priporočam, dajte uživati čim več korenčka, paradižnike zdaj že. V glavnem ta rdeča barvila iz korenja paprike, paradižnika, jagodičja, jagode, ne nazadnje so zdajle gozdne jagode, bojo vsak čas. V glavnem to deluje na to, da pod prvo dvigne imunski sistem, deluje proti raku, deluje na T celice v krvi, ki požirajo vse, kar ni v redu. Potem vpliva na to, da se pigment v redu tvori, deluje na oči, na solzno tekočino. No in za vse tiste, ki imate suhe oči, ki imate suho sluznico, in zdaj tukaj govorim seveda za vse ženske, mogoče o menopavzi, ko enostavno imajo občutek, da imajo suhe oči, ampak imajo pa tudi probleme pač z nožnico. V tem primeru vam manjka tako rdečih barvil iz korenja paprike in paradižnika, kot vijoličnih barvil, ki jih dobite predvsem v borovnicah. In predvsem tisti, ki imate hude težave z očmi, suho sluznico v očeh, vam bo močno pomagalo, če boste vzeli lahko kot prehransko dopolnilo karotenoid in flavonoid ali na dan uživate velike količine korenja, paprike, paradižnika in borovnic. V glavnem, lejte, narava je zakladnica, to je dejstvo. Res pa je, da včasih tega v takih količinah ne zmoremo zaužiti, sploh tisti, ki delate veliko za računalnikom, ko ta neumetna svetloba bulite v ekrane, vse to se pozna pol na očeh. Mogoče, če vas močno pečejo oči, da imate suho sluznico oči, dajte si v misel tiste očala, veste, ki samo zaščiti to sevanje od ekrana. Dejansko naše oči so prve na udaru in od ekranov pač povzroča to oksidacijo, ne? In zaradi tega je pač potrebno poskrbeti za sluznice, za tekočine v telesu in predvsem vse skupaj potem deluje na naše stanje naše kože. No, zdaj pa, če gremo mečka naprej tudi na stanje naše kože, kar se tiče celulita, kaj pa v tem primeru narediti? V glavnem, celulit je zastajanje limfe. Limfa je pa povezana po drugi strani z ščitnico, spolno čakro in s potlačenimi spomini, no, potlačenimi čustvi. Pa mogoče bom drug video posnela, tako da samostojen, tako da poiščite, vtipkajte, kako se znebiti celulita, pa še tega poglejte naprej, pa boste videli, v glavnem, naše telo ves čas želi nekaj nam sporočiti in kdor ima veliko celulita, pomeni, da je medcelična tekočina ujeta, se pravi, je veliko potlačenih čustev nekje ujetih in to se potem odraža kot celulit. No, ampak o tem drug video. Uživajte in ne gremo seveda na kakšno pozitivno sporočilo za lepoto duše, da vidimo karte prehodu v novo dobo, kaj vam sporoča stvarstvo za vse tiste stare duše, ki se vam lepota vaše duše izraža na vašem telesu in na vašem obrazu. Da vidimo, sporočilo je: zaupaj toku življenja. In prva stvar jo vidim tukaj gor gube, se pravi, tisti, ki ne zaupate toku življenja, imate tle gor gube, ker morate imeti vse pod kontrolo. Spustite, dovolite, da pride sončna energija v vaše telo in bom en drug video posnela o tem, kako v bistvu sončno svetlobo vdihneš, jo zadržiš, jo usmeriš vsako celico telesa in to delaš na soncu in dobesedno dihaš v svoje celice, svojo, mislim, to sončno energijo. In tretje sporočilo: dovoli si zaupati svojim lastnim sporočilom. Intuicija. Zanimivo. V glavnem, ta sporočila so prišla tukaj ven. V glavnem, zaupajte sebi, svojemu vodstvu, svoji duši, ki vas pelje in vzemite tisto za vas, kar je za vas dobro. Kot veste, z mišičnim testom vedno lahko preverite, a je določena informacija dobra za vas, a je to dobro za vas in tudi lahko preizkuste, a bi bilo zame dobro uporabljati E-vitamin in če dobite odgovor ne, pač to ni za vas in je to tudi v redu. Tako da,
Uživajte, imejte se radi, ker to, koliko imate sebe radi, se vedno odraža na vašem obrazu, ki dejansko obraz čisti zemljevid naših čustev. Tako da uživajte.